dvomim da so kakšni protesti, tako tisti po Evropi v sredo, kot tisti v Sloveniji v sredo, spodbudili kakšnega tujega investitora, da pride k nam in investira. احنا قاعدين هنا احنا قعدنا الاول 18 يوم خلعنا حزني هم 3 ايام وهنخلع مرس ان شاء الله še enkrat bi rad povedal ne delujem iz ozadi delujem iz ospredja in zato tudi nosim odgovornost kad bih mogla glasati došla bi glasala bi za tebe ali ne mogu Vse bi povabil bliže, naj povdarim, da je z nami predsednik in ne župan. Tako.